to ti pa so ti zdaj prav. Novi režim. Ja, da ti paše k škornoma, ne? Za malico. Isabela, malico škatlico? Tukaj noter, pa tukaj res. Za gozdni vrtec, ne? Ja. Avi, si pokaži. Še omarice, pa les. Tudi? Sendiček. Vrtec, lahko imate sladkarije tudi? Ne. Da, ne? Ja. Jaj, lupa. Želim si greje. O, a si vesela, Tari? Sta pripravljena zdaj na deženo v Ljubljano? Ja. Jesi ti tudi? Pa na gozdni vrtec tudi?